Spoštovane poslušalke in poslušalci, s šesto, zadnjo premiero radijske igre Grške počitnice slovenske avtorice Tjaše Mislej, končujemo cikel ponedeljkovih premier z naslovom Obrazi migracij. Igra o grški obali, ki se najbolj nanaša na tamkajšnji položaj leta 2016, ko je bil begunski val najštevilnejši, se dogaja na treh ravneh. Za turistko iz Evrope je to kraj oddiha in plačanega udobja, za begunce točka, na kateri po kalvariji Sredozemskega morja upajo na pot v srce Evrope, za politike Evropske unije pa geostrateško področje, na katerem si nabirajo politične točke. Prepričani smo, da boste z zanimanjem poslušali radijsko igro o hinavskem odnosu zahodnega sveta do begunske krize, po koncu igre pa še pogovor o tej temi z gostom Boštjanom Videmškom. Vse v redu, madam? Ja, super, super. Vedno rečem isto. Tudi, če je hrana za nič, kot danes. Lahko ponudim sladico. Danes imamo izvrstno ekmek katejfi. Ne vem. Taka sočna tortica, perfektna za vas. Dajte še eno četrtinko vina, prosim. Tako je, madam. Ne mi sladico pred nosom mahat, mater ti. Če jo samo gledam, grejo kile gor. Izvolite, madam. Oh, hvala lepa. Le kaj zdaj počne on? Najbrž je še vedno v pisarni ali pa se je že spravil v fitness. Ne, že vem. V pisarni goni sobno kolo. Ha, kreten. Ni mi žal, da sem šla sama. Ne pogrešam ga. Bi morala še na dopustu poslušati njegovo bahanje. Kako gre firmi super, pa nov motor, pa nova ura. Kaj me briga, bedak. Tudi jaz kar naprej delam, pa kaj? Končati moram. Sem že stokrat rekla. Ko se vrnem, ga pokličem in mu rečem jebi se. Še za dopust si ne vzame časa, idiot. Sami čudaki so v tej restauraciji. Kaj pa ti tam buliš, a? Kaj je? Kaj, a se mi vidi, da sem jokala? Jasno, nihče ne večerja sam. Samo jaz. Pa še zanikrna restauracija. Ob cesti, brez pogleda na morje. Reka ljudi se pomika gor in dol. Gor in dol. Gor in dol. Vsak mi lahko pogleda v krožnik. Žal mi je, da sem šla sama. Os figmos tis enimerosis, ki tu politizmu. Nova kriza. Še večja kot prej. Javljamo se iz Bruslja, kjer smo ujeli našega premijeja. Gospod premijer, dovolite, da vam zastavim vprašanje. Ja, seveda. Seveda moramo biti solidarni. Seveda smo dolžni pomagati. Seveda mednarodno pravo, konvencije in vse to. Ampak kaj pa varnost? Moramo zavarovati sebe in to bi morali storiti že včeraj, ne danes ali šele jutri. Oni so oni, mi smo pa mi. Evropo je treba braniti. Braniti je treba našo kulturo. Oni so breme, golazen, virus, ki nas hoče preplaviti. Raus! Evropa mora ostati bela in neomadeževana. To je naša sveta pravica in dolžnost. Raus, ven iz Evrope! Ven, Evropa! Evropa je naša, naša, naša! Osfigmosti se nimerosis. Zoprno. Berač hodi od mize do mize. Pa kaj, ne bom imela slabe vesti. Zapravljam denar in pomagam grškemu gospodarstvu. To je dobro za ekonomijo. Sem zadnjič brala. Kaj zdaj to? Še več beračev prihaja k terasi. Nerodna reč. Ravno sem brez drobiža. No, takar je bi pa lahko bolj odločno ukrepali.
Ženske so zakrite. Moški so drugačni, temni v obraz. Oni so. Saj sem vedla, oni so. Pa so mi na agenciji posebej zatrdili, da jih na tem otoku ni. Ravno zato sem ga izbrala, da mi ne bi bilo treba gledati. A nimam že dovolj tega sranja po televiziji? Tako jutri pokličem na agencijo, da jim jebem mater. Gospod natakar, a lahko račun lepo prosim? Mudi se mi. Tako je, madam. Rad bi slišal o vojni. Hočeš vedeti, kako je. Misliš si, oh, ubogi ljudje in kam gre ta svet. Zanima te, kako sem bila ranjena, posiljena. Kako so mi ubili družino. Hočeš me videti ponižano, strgano in lačno. Da bom vredna tvojega usmiljenja. Da mi boš s težkim srcem in slabo vestjo zaloputnil vrata pred nosom. Hočeš biti informiran? Pokažite mi solze, pokažite rane, pokažite prestrašene otroke, pokažite trupla utopljenih, ustreljenih, zažganih. Spremljaš tujo vojno, da ti ledeni kri in se ti stiska srce. Ampak vse to sploh ni tvoja stvar. Ne dogaja se čisto zares. Ko je mera polna. Zakaj sem upala, da bom na tem trapastem ribiškem pikniku spoznala kakšno družbo? Sami prekomerno hranjeni starci. A je to slučajno upokojenski izlet? V hotelu niso nič rekli. Joj, deda, ne me gleda tu joške, da te kap ne sune tu sred morja. Dobro, da sem vzela revije. Stojnjena resnica v kožnem raku. Oh, fuj, ogabne fotke. Horoskop, to sem že zjutraj, itak vedno isto sranje. Trebušček je uspešno skrivala, o, spet noseča, kaj pa pri teh letih. Britanski turisti se pritožujejo zaradi navala beguncev. Sam živ dolg čas. Naprej, nazaj, čakam. Naprej, nazaj, naprej, čakam. Naprej, nazaj, čakam. Dovolj čakanja. Obljubil si, da bova šla skupaj čez. Da bova skupaj pobegnila. Nemčija, Frankfurt. Rada bi se dotaknila puške, ki te je ubila. Oblekla bi rada tvojo krvavo uniformo. Kje si bil, ko sem bežala pred izdajalci islama? Ko sem te čakala v taborišču? Ti mi vedno govoril, Nemčija, Frankfurt, Nemčija, München. V Nemčiji je dobro. Hočem te pozabiti. Res je zoprno.
popolnoma neprimerno za turistični resort. Povsod so, na plaži, v parku, hodijo po ulicah, njihovi otroci prosijo za denar. Lahko bi se pritožila na agenciji, pa se ne bom. Mi srce ne da. Smilijo se mi. Če bi vedela, da bo tako, bi šla rajši na Hrvaško. Enkrat na leto grem na dopust. Pošteno sem plačala, zaslužim si. Ne bom imela slabe vesti. Ko se vrnem domov, pa napišem en blog o ubogih beguncih, ki sem jih srečevala. Pa nujno moram donirati kak euro Karitasu. Tako. Nekaj diši. A so želigni gotovi? Pejmo hitro v vrsto, da mi ne požrejo vsega. Znova se oglašamo iz Bruslja. Poslušajmo izjave evropskih poslancev. Med migranti so različne kategorije ljudi. Ja, o tem smo že dosti situacija. Govorili, a ne? Ekstremni Kaval, islamisti, ki prihaja, salafisti, širil, džihadisti, dokler za njim ne bo prišel islamski tsunami. Nacionalisti, verski separatisti. Kaj bi radi, da vam še povem? Tsunami. Kaj bomo pa pol, vas vprašam? Samo še kurčeva solata je ostala. 50 evrov sem plačala za tole bedarijo. Prevoz, grško kosilo, grška zabava. Kosila nisem dobila, ker so že vse požrli. Dobar tek vam želim. Vam, debelušne gospe, stopljeno šminko in nabasanimi krožniki, jaz pa žulim samo solato. Se vsaj ne bom zredila. Evo, končno prava muska. No, gremo na plesišče Penziči, da vas vidim zdaj. Kaj počnete? Kam mislite, da greste? Vam ni nihče povedal, kako je tam? Tudi meni ni nihče povedal. V tla morate gledati, ne v vodo. Nikoli v morje. Ko bi ta otrok že enkrat utihnil, bi bilo vsem lažje. Še čisto malo. Še malo. Nemčija. Frankfurt. Nemčija, Frankfurt. Še posebej ženske morate gledati v tla. Ne smete gledati moških. Kaj počne ta punca, ta otrok z dojenčkom v naročju? Daj, stisni ga k sebi, saj ga še držati ne znaš. Nemčija, Frankfurt. Nemčija, Frankfurt. Gospodična, bi zaplesali? Ne, Ana, nočeš plesati s tem starcem. Rajši bi se nalivala ob šanku. Še pol sekunde imaš za izgovor. Seveda, zakaj pa ne? Sranje, zakaj si to rekla? Zelo dobro plešete. Normalno, taka mlada dama. Hvala. Fuj, po staran Švic in po ceni Kolonska. Stari, ne si domišljat, da bova plesala valček. Se upravičujem, moram po pijačo. En uzo, prosim. Takoj, madam. Uspelo mi je pobegniti, hvala Bogu. Ne grem več plesat. Pa še muska je za nič. Moja glava. Kaj se dogaja? Maj,
manjša nesreča je bila, nič hujiška. Mirno. Brez panike. Morali boste zapustiti jahto. Brez panike. Ja, nadente si rešilne jopiče. Rešilne jopiče, ko sem pisal. Naredimo vrsto. Eden po eden v rešilne čovne. Počasi. Brez panike. Kako se prerivajo živali, samo da pridem v čovn. Odlična, stopite v čovn. Ja, hvala Bogu. Previdno. Ja, brez panike, rešilni čovn lahko zdrži na odprtem morju. Gospod, pomoč je že na poti. Gospod, tam so še ljudje, tam v morju so še ljudje. Niso padali z jahte, žal nimamo pooblastil, da jih rešimo. Naš rešilni čovn je poln. Kako poln? Koliko ljudi bi pa še lahko vzeli? 3, 5, 10? Še vedno jih slišim. Premetavajo jih valovi. Ah, pa zakaj gledam tja? V tla moram gledati, pa bo hitro minilo. Kaj pa rešilni jopič? Lahko bi ga vrgla. Lahko bi ga slekla in vrgla v morje. Morala bi. Ampak, kaj če se naš čovn prevrne? Do obale je še daleč. Lahko se zgodi... Kaj se lahko zgodi? Ne rabiš jopiča. V čovnu si, Ana, na varnem. Jopič dol. Slišiš, roka? Ubogaj in odpni jopič. Nič se ne zgodi. Roka je pri miru. Zamrznila je, ne čutim je več. Gledat moram v tla. Pozabit, ni moja stvar. Nič ne moramo, vse bo minilo. Jutri bo spet tako, kot je bilo. Zjutraj prvo kavica in revija, potem ležalnik na plaži in uzo. Plačala sem za dopust. Trdo delam cele dneve, zaslužim si. Vse je mirno. Čista tišina. Mehurčki, ki jih nese gor. Gor proti svetlobi. Svetloba se oddaljuje. Vse okrog postaja temno. Česar več ne vidim. Povsod tam. In zdaj zagledam obraz. Znan obraz. Ti si Halil. Še vedno se tako lepo smejiš kot včasih. Držiš v rokah? Kaj tako stiskaš k sebi? Dojenčka držiš? Naj nikoli rojeni dojenček, ki sem mu že izbirala imena. Eno ime, če bo fantak, in eno ime, če bo punčka. Vem, da si si vedno želo fantka, a meni so bolj všeč punčke, če sem čisto iskrena. Pridite, da vaju objamem. Pridite. ΕΡΤ. Ο σφιγμός της ενημέρωσης και του πολιτισμού. Ob sklenitvi dogovora med Evropsko unijo in Turčijo so se v turškem letovišču Antalya zbrali najvišji predstavniki obeh strani in optimistično proslavili.
To je bila radijska igra Tjaše Mislej z naslovom Grške počitnice. Nastopili so Ana Arna Hadži Aljević, Saida Maša Grošelj, natakar Aleš Kranjec, novinarka Alja Kapun, premier Daniel Malalan, evropska poslanka Gaja Višnar, evropski poslanec Alen Jelen in starejši turist Niko Goršič. Glasovi turistov Aleš Kranjec, Gaja Višnar, Alen Jelen in Niko Goršič. Tonska mojstrica Sonja Strenar, glasbena oblikovalka Nina Kodrič, dramaturginja Vilma Štritov, režiser Alen Jelen. Posneto v studiih Radija Slovenija avgusta 2020. Zdaj pa še pogovor z novinarjem in aktivistom Boštjanom Videmškom. Lepo pozdravljeni v našem studiju. Dobro večer. Avtorica Tjaša Mislej obalo Grčije locira kot stik med dvema svetovoma. Soočajo na ta način, da se na eni strani pojavi turistka, za katero Grčija pomeni podaljšanje ali pa povečanje njenega domačega udobja, ki pa ga najbolj kazijo migranti ali pa prekerni delavci, natakarji. Nastrpno je do vsega, kar ni v potovalni brošuri, z nikomer se ne poveže. Ali je to lahko metafora sodobne Evrope? To je zelo enoplastna podoba, ne? In nikakor ne more biti to metafora sodobne Evrope, zato ker nekaj takega kot celovita, enotna in enoplastna Evropa niti slučajno ne obstaja. To je podoba enega dela te Evrope, ne samo Evrope, sveta. Mislim, če smo zelo natančni človeštva. Ne? Veliko tovrstnih podob obstaja in lahko bi na eni strani mogoče začel z neko humanitarno zgodbo, ne? Z neko malo bolj človeško. Ne? Na vseh grških otokih, ne? Mislim, to zgodbo spremljam res desetletja, ne? In mesece in mesece sem preživel v begunskih karavanah, potval z njimi s čovni peš, z vlakom, povsod po Evropi, ne samo po Evropi. Ne. In kar sem se naučil, je zelo preprosto, a ne, to, da nikoli nikdar ne smeš v to zgodbo stopati s klišej, z črno-belo logiko, še najmanj s pokroviteljstvom, ki je druga plat rasizma, ne, nikakor ne z kakršnikoli predpostavkami. Ne? In seveda Evropa kot taka, če jo razumemo kot političen pojem, a ne, če jo razumemo kot Evropsko unijo, kot njen birokratski ustroj, je zelo podobna temu, kar predstavlja evropska turistka na neimenovanem grškem otoku, ne? Ki pač jo okoliščine za trenutek bežen vržejo iz cone udobja, ne? In se je precej zbegana za tega del in se ne znajde v tem okolju. Ne? Tudi Evropsko unijo, ne, je kot birokratski ustroj, kot kako bi rekel, razčlovečen, hladen aparat, ki mu ni dosti mar za človeške duše, veliko pa za lastno udobje v takel drugačni obliki. Begunska kriza, kako se vražim besedo migranti v tem kontekstu, ne? Ko govorimo o letu 2015-2016, o grških otokih moramo večinoma govoriti o beguncih. Ne? Migranti so penetrirali v javni diskurs, političen diskurs in tudi medijski diskurs, potem, ko je politika spremenila humanitarno vprašanje v varnostno in kasneje v bistvu praktično rasistično, higijensko. Ne? In jezik je ekstremno pomemben, ko se pogovarjamo o begunstvu in o migracijah. Ne? In Evropa se je na nekaj takega kot begunska kriza, kot je begunska kriza, odzvala z nekim stanjem šoka, nepripravljenosti, ne? Ampak popolnoma nereflektirano, brez samospraševanja. Ne? Obenem ni bila sploh sposobna dojeti tega, da tisto, kar se dogaja pred njenimi očmi dejansko, ni begunska kriza znotraj Evropske unije. Bila je begunska kriza na njenih južnih mejah, ne? Na
predvsem v Grčiji, seveda tudi Italiji, v nekem obdobju delno v Španiji in mogoče Malti, a ne, v zadnjih letih seveda na ostankih tako na balkanske poti, predvsem v Bosni in Hercegovini, v Sazinski krajini. Ampak v obdobju, v katerem piše avtorica, je obstajal tako imenovan humanitarni koridor, a ne, ko je bila odprta ta balkanska pot, po kateri so večinoma serski begunci hodili preko balkanskih držav proti srednji in severni Evropi. A ne. In v tem obdobju je Evropa preprosto ignorirala eno zelo veliko dejstvo. Ne. Na eni strani, govorim o Evropi kot politični birokratski tvorbi, je kričala, ne, tako Slovenija je tukaj bila tak mikrokozmos evropskega delovanja, ob bolečini drugega, ne, ki ni razen nekaterih držav na čelu z Nemčijo, pa da nima Švedsko stopila nasproti, obenem je pa popolnoma spregledala dejstvo, ne, da je recimo v tistem obdobju 2015-2016 in do zaprtja meja in podpisa evropsko-turškega begunskega dogovora Evropo vstopilo in se ne nahajajo toliko prosilcev za azil, oziroma še manj, kot jih je že v tistem času bilo v izjemno etnično, politično, ekonomsko in varnostno občutljivem Libanonu, ne, kjer se državljanska vojna v resnici nikoli ni zares končala. Ne. In so serski begunci predstavljali v nekem trenutku več kot četrtino, že zelo blizu tretjine prebivalstva, ne, pa Libanon ni kričal na glas ob bolečini drugega. Ne. Ob dobrih 4 milijonih prebivalcev je bilo 5,25 milijonov ljudi v državi v nekem trenutku. Ne. To je približno tako, kot da bi Evropo prišlo, ki ima Evropsko unijo, ki je imela pred odhodom Velike Britanije, po Brexitu iz nje, približno pol milijarda ljudi. Ne? To je približno tako, če bi Evropo vstopilo, kaj, če smo natančno, okoli 150 milijonov beguncev. Ne? In ta evropska zgodba je bila izrazito omazana, izrazito dehumanizirana. Ne? In predvidevam, da je avtorica besedila radijske igre poskušala predstaviti to Evropo. Ne? Obenem, ne, pa je na ravni lokalnih skupnosti, ne, obstajala in še vedno obstaja izrazito solidarna ideja, ne samo ideja, tudi delovanje, ne, v mnogih okoljih v Sredozemlju, ki je pač bila neko nevralgično središče teh zgodb, so zrasla tako čudovita gibanja solidarnostna, ki so stopala na pomoč in še vedno stopajo na pomoč beguncem in tudi migrantom kasneje, da je to dušo osvobojajoče opozvod. In ob naraciji, mislim, če poskušamo predstaviti preko ene zgodbe Evropsko unijo, a ne, in begunsko krizo, moramo gotovo ob njej omeniti tudi ljudi, ki so šli dobesedno proti toku, ne, in ki so reševali življenja, ne, in ki so delali tisto, kar bi morali delati države, posamične države, če ne Evropska unija kot povezava sama po sebi. Veliko ljudi je zaradi tega na teh tokih pač utrpelo veliko ekonomsko škodo, a ne? In mnogi so kljub temu ostali, ko bi rekel, človečni. Ne? In nekateri pa so zelo hitro krenili na pota rasizma, ksenofobije, ampak to tisti, ki so nekako to že imeli vse, pa je neka kultura politične korektnosti v 90-ih letih to nekako potisnila pod preprogo, tako kot pri nas. Ne? Kakor nekrat se čudimo, odkje je te valovi neonacizma. Tuk, ves čas so bili tukaj, ne? Samo nismo jih slišali, ne? Ker nam je bilo mogoče, ja, preveč udobno, ne? Da bi se tem sploh pogovarjali. Ampak ogromen vrhunskega žurnalizma, ogromen res dobrih zgodb in ogromen humanističnega pristopa je bilo v letih 2015-2016, ne samo v Sloveniji, tudi drugod. A ne? In to je bil tudi čas, a ne? Zelo osebno lahko povem, ker sem bil skozi na terenu, ker sem to skozi preberal, pač knjige pisal o temu in imam za sabo, ne vem, tisoče prebranih besedil, a ne? In praktično poznam vse ljudi, ali pa bolj istopajoče ljudi, ki so pisali o begunsko-migrantski problematiki. In res, pač za novinarje v tej zgodbi štejem samo tiste, ne? In govorim samo o tistih, ki so bili na terenu. Ne? To ni nujno izstop iz lastne cone dobe. Zame biti na terenu
cona obdobja v resnici. Ne? Konc koncev poznam številne ljudi, ne vem, verjamem, da z Urošo Škerla, Kristino Božič, pri nas recimo nekaj ljudi, ki so vrhunsko pokrivali in še vedno pokrivajo begunsko vprašanje, gotovo tudi, ne? Zato, ker se zavedamo, da če o svetu govorimo, kar nam je seveda, kar je posledica korone, recimo zadnje mesece, ne, ali pa celo praktično leto, iz zaprtega prostora, brez fizičnega, čutnega stika, dotika z realnim svetom, potem golfamo, lažemo, blefiramo in o tem nimamo pojma. Ne. In na tej točki bi rad dodal še nekaj, ne gre samo za medijsko percepcijo begunskega vprašanja. Ne. Naša turistka iz igre si pere vest z bloganjem o tem, kakšno drugačnost je izkusila, pa z donacijami in s tem napravi kljukico. Ne? Mislim, kupi si odpustek, ne? V nekem takem znanem slogu iz preteklosti, ne? Takem religioznem, ne? V resnici. Opravila je svoje delo. Ne? To je zdaj tako, pač potem, ko sem začel delati zgodbe o posledicah klimatskih sprememb. Ne? In, najdem zelo kar vrsto analogij podobnih. Ne? Od, bi rekel, plačevanja emisij ogljikovega dioksida na eni strani, ne? Od tega, da ločujem odpadke, rešil sem planeta. Ne? Ko se tako velika stvar, kot je na eni strani tragedija begunstva, ne, ki je v zadnjih letih doživela strahovit pospešek, nekakor ne samo v Evropski uniji. Ne, tudi tukaj ne smemo biti evropocentrični ali pa spoh centrični. Ne. To je globalen pojav. Poglejmo jugovzhodno Azijo, poglejmo Rohinge, poglejmo kompletno Srednjo Ameriko, ne, in ne vem, notranje migracije v državah, begunstva. Ne. Tudi ne samo zaradi vojne, ne samo zaradi revščine, tudi, ali pa vedno bolj zaradi posledic podnebnih sprememb. Ne? In kako je to zakonodajno neurejeno. In te zgodbe se srečujejo, prihajajo skupaj, ne? In jasno je, v naslednjih letih, desetletjih se bodo ljudje na begu merili v 100 milijonih. Ne? In tudi zato je potrebno, da to zgodbo razumemo malce drugače, da nam je veliko bližje, da je ne histeriziramo. Ne? In da jo poskušamo predstaviti kot nekaj najbolj civilizacijskega, temeljnega, fundamentalnega, nefundamentalističnega. Razumem. Ne? In na ta način tudi gospa Merjan govori o teh stvarih. Ne? Tudi marsikdo drug. Ne? In ljudje na begu, ne, nek skupni imenovalec misli, ne, pogovorov je, ko se sooča recimo z evropskim odbojem, je v bistvu začudenje, ne, mar mi ne vstopamo v najbolj civiliziran prostor sveta, ne, ki pa z nami dela podobno, ne, oziroma je posledica vašega delovanja enaka, kot je pri bombardiranju, pri soočanju z samomorilskimi napadi samooklicane islamske države in tako naprej. Ne. Skoro smo ujeti med dva ognja. Ne. Za nobenega ne vemo, kjer bolj gori, oba sta uničujoča, morilska, nepovratno katastrofična. Ne. Če bi primerjali mogoče stanje leta 2016, ko je bil najbolj vroč ta val, evropskih zavez ni. Ne, obstaja tako vani evropsko-turški begunski dogovor, ki je bil sprejet spomladi leta 2016. Sledil je neposredno zaprtje tako vane balkanske begunske poti, pri katerem mu zaprtju je izrazito sodelovala Slovenija. Takrat na čelu vlade bil dr. Miro Cerar, eden od ljudi, ki je izjemno veliko prispeval k poslabšanju možnosti uresničevanja pozitivne azilne politike in kvalitetnejšega življenja beguncev v Evropski uniji. Tudi seveda ne pozabimo, da je to človek, pod katerega vodenjem države je začela rasti rezilna žica na slovensko-hrvaški meji, ki je po mojem mnenju bila kone, s katero je po mojem mnenju izginil še zadnji kanček etične substance te države. Pa dostojanstva. Ne? Dostojanstva, ja. Seveda, ne? Ta gre skupaj z etično substanco in posledično so se odprla nastežaj vrata rasizmu, ksenofobiji, še več
To sta se je, bi rekel, iz gostilniškega diskurza, iz gostiln, iz negijarkov, iz ulice preselil naravnost v visoko politiko in je postal jedro te politike, čemer smo priča danes. Recimo 5 let kasneje, ne, če nekako pavšalno zakrožila ta čas, empatije do begunstva, kaj šele do migracij, praktično ni. Ko je to spet zgodba, ki se dogaja nekje daleč nekomu drugemu, a ne, mogoče pač pred letom, če bomo imeli redne volitve, a ne, leta 2022, naša demokracija je tu kričim ponovno ogrožena, a ne. Bo zopet privlečeno na to vprašanje na plano, ampak kot varnostna grožnja, ne, kot brutalen fake news, na katerem bo skrajna desnica, ko bo mogoče zmanjkalo kakšne druge teme, poskušala profitirati v temu neonacističnemu prevladojočemu že skoraj diskurzu do begunstva in migracij. Leta 2016 pomladi, ko pa je bil sprejet ta begunski pakt s Turčijo, se je pa Evropska unija zelo precej enotno odločila, da ljudi, ki so bili na begu v Evropo zaradi vojn, tudi pri katerih je na nek način svojo pasivnostjo ali pa aktivnostjo sodelovala tudi Evropska unija oziroma nekatere države, predvsem pa preko orožarskih poslov, na bazarju, velikem odprtem bazarju človeške tragedije proda Turčiji oziroma direktno predsedniku Erdoganu, ki pa že od začetka vojne v Siriji dejansko, kot eden izmed akterjev te vojne v resnici, ne, z begunce uporablja kot politično orodje, ne, kot orodje nekega izsiljevanja, ne, in ko je Erdogan kot izredno premeten, ne, ne vide sicer iracionalen, ne, ampak dejansko pa izredno premeten in geostrateško neverjetno nadarjen politik, popolnoma osvobojen kakršnikoli moralnih, etičnih kodeksov, ne, torej skoraj da avantgarden človek, bog me, o čem govorim, ne, je to evolucijski proces, ne, postevolucijski v resnici, je v bistvu dojel, da Evropa mu od tega trenutka praktično ne more več ničesar razseljevati. Spoštovanje človekovih pravic, aha, pravna država, smešni ste. Boste še naprej nastopili iz moralno superiorne pozicije, gospoda iz Bruslja. Pokažem vam sredinec, kadarkoli z lahkota. In takrat naprej v bistvu je Evropa izgubila kakršnokoli realno podstat za resno sodelovanje s Turčijo. Turčiji pa je to dalo zeleno luč za notranjo radikalizacijo. Kmalo potem se je zgodil propadli poizkus vojaškega godara in Turčija je sprejela jasno odločitev, da Evropska unija ni več njena zunanja politična prioriteta, se je začela približevati Rusiji, delno tudi Kitajski zgodba se je končala. Tako. Veliko ceno, največjo so pa seveda plačali begunci. Ne morem pozabiti zgodbe o Ramiju, mladem violinistu z grško-makedonske meje, tako kot gotovo še mnogi, ne, se prav prek vašega zapisa prerašča zgolj svojo usodo. Naj povem, takrat, ko sem jo prebrala, sem bila ravno na Norveškem, sem delala predstavo in Norvežani sploh niso verjeli, ko sem jo zapisala in omenila, da je resnična. Rekli so, da je to prav gotovo pravljica, sem rekla, da ni, da resnični Rami obstaja in tudi resnični zapisovalec njegove usode obstaja. Tudi to se jim je zdelo neverjetno, kot bi bil Boštjan Videmšek pravličar. Kakšna je večinoma usoda mladih migrantov iz vojnih območij? Nepravično in nepravilno bi bilo generalizirati usode. Ne? Vem. Ramijeva zgodba, ki je gotovo tudi zame pravlična, ne? In bi je pravlična glih zaradi svoje strahovite lepe resničnosti, ne? Tudi boleče resničnosti, ne? Je morda lahko tudi izjema, ki potrjuje pravilo, ne? Da večini seveda ne gre dobro, ne? Ker jim ne more dobro iti, ne? Zato, ker pač so ljudje, ki so izgubili domove, ki so izgubili družine, so izgubili svoje bližne, so izgubili prihodnost, kot bi lahko bila, kot so jo morda že načrtovali. Ne?
In so prišli pač tisti, to je v resnici govorijo zdaj o zgodbi uspehu, a ne, ki so prišli, tisti, ki mi je uspelo prijeti v Evropsko unijo, ki so tu ostali, ki niso bili vrneni, ki se ne izgubljajo še vedno po koncentracijskih taboriščih na grških otokih, ki niso ujeti na preostankih, na grozljivih preostankih tako manj balkanske begunske poti, ki niso ujeti v libijskih sužnjelesniških kempih, ne, ki niso v krempljih begunsko-migranske mafije, ne, ki niso končali po evropskih zaporih zaradi lažnih obtožb in tako naprej, ki v bistvu imajo celo ta privilegij, da lahko životarijo. Ne. Med njimi, seveda, številnimi sem v stiku, lahko rečem, da je pač tako veliko hrpenenje po domu, ne, je prevladojoče. Ne. Nekako, če ti uspe dobiti delo v Evropski uniji, ne, predvsem v Nemčiji pa na Švedskem, recimo na dveh državah, ki sta nekako glede na moderne evropske standarde moderne Evrope, ne, ta moderne je v takem res poševnem italiksu, da se že skoraj sesuje, ponudila nek največ možnosti ljudem na begu. Ne. Tam je nekako mogoče govoriti o tem, da si preživel, da obstaja verjetno neka perspektiva, da mogoče oddaljajo videti horizont, ampak ko zgubiš doma, ne, ko zgubiš to stično točko, so stvari izrazito težke. Ne pozabimo, da če govorimo o sirskih beguncih, kar je Rami, ne, da vojna v Siriji v naslednjem mesecu vstopa v svoje 11. leto, torej bo za njo traja že 10 let, kar je bistveno dlje, recimo, do, ne vem, druge svetovne vojne. A ne? In živimo v času večnih vojn. Ne? Afganistanska vojna in iraška vojna, ki sta se začela v prelomu tisočletja, a ne? Trajate še vedno. A ne? Iraška vojna zdaj je dopolnila 18 let, je polnoletna. A ne? Afganistanska bo sicer na podlagu že prej 22 let kontinuiranega konflikta, sicer z drobnimi pazami, jeseni letos praznovala v velikih narekovajih 20 let. Ne? In zato ves čas podarjam, da moramo govoriti o beguncih, ne o migrantih. Ne? Večina ljudi, ki prihajajo v Evropsko unijo, prosilcev za azil, prihajajo še vedno iz Sirije, Afganistana, Iraka, in tako naprej. In to so ljudje, ki bi nujno morali imeti mednarodno zaščito. Ne? In večini res ne gre dobro. Ne? Zato, ker je tudi zakonodaja je počasna. Zato, mislim, azilni postopki so počasni. Mnogi so, predvsem veljato za begunce, ki prihajajo iz Afganistana, zapravili vse denar svoje družine, se ne celo razširjene etnične skupnosti, a ne? In so zadolženi, lažejo domov, to velja tudi za številne begunce in migrante iz Afrike, a ne? Ker jih je sram povedati, da jim v Evropi ne, ni uspelo. Kako vraga vam ni, če je Evropa še vedno raja? A ne? Ta ideja, da je Evropa odrešitev, če ne celo odrešitev, je v neprivilegiranem svetu še vedno nad vse prisotna. Ne? In vem, recimo v zadnjem letu, ko je korona uzurpirala praktično celotno pozornost, ne? In ko smo sami sebi postali zgodba za štirimi stenami, se je situacija na begunskih poteh še veliko bolj zaostrila, zato ker ne trgovcem z ljudmi, ne trgovcem z orožjem, ne politikom nihče več ne gleda pod prste, ne? Ker smo tako obsedeni z eno samo temo. Ne. Na trenutke upravičeno, ampak v neki globalni sliki je pa to strahota za človečnost in človeštvo. Poleg tega so ljudje, ki pač prisilno odidejo iz svojih domov, iz svoje dežele, še globoko traumatizirani. Ne. To še dodatno psihološko vpliva na to, koliko si zaupajo, kako so prestrašeni. Izrazito, to največkrat ostaja nenagovorjeno. Ne? Ja, prav ta dimenzija, ker ne gre samo za dejstva, ne? Torej ne samo za pot, ne samo za geografijo, ampak tudi za tisto, kar ostane v njih. Mislim, za individualni, kolektivni posttraumatski sindrom, ne? Večkrat, ki je veliko krat tudi sproti traumatski sindrom, ne, čist nepredelan, kjer se vedno znova soočaš z nekim takim ali drugačnim fizičnim, mentalnim
zidom, z žalitvami, s poniževanjem, s kolektivnim, sistematičnim, schematskim razčlovečenjem. Ne? In ko potem si ujet med nezmožnostjo vrnitve, ne, zaradi, ne vem, primeru serije porušene države Afganistana, ker boš nemudoma končal ali v zaporu, ali pa pod talibskim puškinim kopitom, ali pa na drugi strani nezmožnostjo sprejema. Ne, če tudi si eden izmed tistih, ki ti je uspelo priti, ne vem, v Berlin, se zelo težko vključiš v družbo, ne, zaradi tega, ker sistem integracije je počasen, ne deluje najbolje. Sve je to razumljivo, Evropa je imela nekaj desetletja svojih zgod, ima nek postkolonialne motnje, vsaka država je delovala posebej, Evropska unija je želela poskušala regulirati azilno zakonodajo, tudi sisteme integracije in tako naprej, pa to v resnici ne deluje in potem so bile te kvote in spremenjen vrednostni odnos do begunstva. In so se te ljudje znašali v nekem hudem limbu. A ne? In še posebej pa mnoge, no, izmed njih, to lahko povem kot nekaj generalnega, a ne? Izrazito presenetili to, ljudje, ki so prišli v drugi polovici leta 2015 pa 2016, večina izmed njih se čutila dobrodošlo. A ne? Ne, ne pozabimo s podobi z, ne vem, nemških, tudi avstrijskih železniških podstaj, sprejemov, kako so družine hodile iskat begunce na Mačarsko, ko je bila meja zaprta. Zgledalo je tako v nekem trenutku lepo, a ne, da Evropa vendarle je mogoče nekaj lepšega, kot se zdi naši avtorici, ne? Morda, ne? Ampak potem se je pa zgodba obrnila na glavo, to je kar zginilo, a ne? In tudi potem, ko se je zatemnilo begunsko zgodbo, je ta hitro postalo, kot rečeno prej, samo še migrantska, potem ni pa ostalo nič in zdaj je to postala antitema. Ne? Kaj se je zgodilo vmes, je pa strahotno pomembno in kritično. Ne? Na prevodu izrazito napačnem begunsko-migranskega vprašanja iz striktno humanitarnega v varnostno se je iz sketne spustila skrajna desnica. V času fake newsa, postfaktične družbe, Bannonovske radikalizacije in algoritma, ki se uporablja praktično po vsem svetu, a ne s pomočjo socialnih omrežij, je skrajna desnica v bistvu premaknila celoten političen pol še bolj desno. Skrajna desnica je vstopila v nacizem, desnica je vstopila v skrajno desnico, sredina je postala klasična desnica, levica pa je, srednja, če ne govorimo o mal bolj robni, mal bolj resnejši levici, v bistvu postala neka taka s polnimi gatami napolnjena postsocialna demokracija, ki je prišla v sredino, ostalega pa praktično ni. Ne? In to je dobro pomagalo dehumanizirati begunsko-migransko vprašanje. Ne? In obenem močno, bojim se, za desetletja nepovratno spremenilo tudi Evropo. Ne? Zgodil se je Brexit, kasneje se je zgodil Trump. Te stvari so izrazito vplivale na to, kje in kako živimo. Zgodila se nam je konec koncev tudi skrajna desnica v Sloveniji in huda erozija trdo priborjene demokracije. Najlepša hvala za odgovore. Hvala za vabilo. Hvala. Z Boštjanom Videmškom se je pogovorila Vilma Štritov.